Pozdravljeni. V ponedeljek se je v Strasbourgu začelo februarsko plenarno zasedanje Evropskega parlamenta. Tokratno zasedanje je bilo predvsem v znamenju glasovanja o gospodarskem in trgovinskem sporazumu med Kanado in Evropsko unijo, CETA, ter razpravi o prihodnosti Evropske unije. Aktualno je bilo tudi vprašanje nove avstrijske delovne zakonodaje, ki uvaja izredno zaostrovanje določenih pogojev dela slovenskih obrtnikov in prevoznikov v Avstriji ter odločitev politike na avstrijskem Koroškem, ki v osnutek nove koroške deželne ustave zapisala, da je edini uradni deželni jezik le nemščina. Evropski parlament je na plenarnem zasedanju v Strasbourgu potrdil celoviti gospodarski in trgovinski sporazum med EU in Kanado. CETA bo s tem stopila v začasno rabo, dokončno pa jo bodo morali potrditi še nacionalni in regionalni parlamenti držav članic Unije. Gre za moderan in zelo napreden sporazum, ki bo prispeval k ustvarjanju rasti in delovnih mest s pospeševanjem izvoza, z znižanjem stroškov uvoza, ki jih imajo podjetja zaradi proizvodnje svojih izdelkov, s večjim izborom ponudbe za potrošnike in spoštovanjem strogih standardov Evropske unije za izdelke. Sporazum podpiram, saj verjamem, da bo ustvaril številne nove priložnosti za trgovino in naložbe ter tako poskrbel za rast blaginje državljank in državljanov. Vsi uvoženi kanadski proizvodi bodo morali v Evropski uniji spoštovati evropske standarde in predpise v zvezi z varnostjo, okoljem in pravicami potrošnikov, pri čemer CETA ščiti tudi zaščitene geografske oznake evropskih proizvodov. Tako je študija pokazala, da bi s podpisom sporazuma BDP Evropske unije zrasel za 1,6 milijard, to pa bo temeljilo na liberalizaciji trgovine s storitvami, odpravo tarif in odpravo netarifnih ovir. Prav tako naj bi se po analizah izvoz EU v Kanado povečal za 24,3 oziroma 17 milijard evrov, medtem ko naj bi se kanadski izvoz v Evropsko unijo povečal za 20,6 proizvoda oziroma 8,6 milijard evrov. Ob tem je potrebno poudariti, da Evropska unija v sporazumu v celoti ščiti javne službe. Države članice Evropske unije bodo za določene službe lahko imele javni monopol, če to želijo. Sporazum vlad ne bo prisilil ali spodbujal, da bi privatizirali ali deregulirali javne službe, kot so oskrba z vodo, zdravstveno in socialno varstvo ter izobraževanje. V okviru razprave o prihodnosti Evropske unije smo sprejeli tri resolucije, ki poudarjajo, da mora Evropska unija za izboljšanje svojega delovanja in vrnitev zaupanja državljanov najprej izkoristiti orodje in mehanizme, ki jih že ima z Lizbonsko pogodbo, ter šele na to sprejemati reforme. Zadnji dogodki, ki smo jim priča v Evropski uniji, rast populizma in skrajnih strank ter upadanje zaupanja državljanov v evropski projekt, morajo biti dovolj močan razlog, da se pogovarjamo o prihodnosti Evropske unije ter da evropskemu projektu vdahnemo nov zagon. Kot članica odbora za proračun opozarjam, da če se bomo v prihodnosti želeli soočiti z vsemi izzivi, bomo potrebovali večji evropski proračun. Spodnja raven proračunskih sredstev, 1% BDP-ja držav članic, ne bo več zadostoval za izpolnitev vseh ciljev. V tej luči pozdravljam predloge Montijeve skupine na visoki ravni za lastna sredstva, ki poziva k reformi evropskega proračuna ter novim lastnim virom za polnjenje evropske blagajne in med drugim kot nove lastne vire omenjam davek na izpuste CO2, enotni davek na goriva ali druge vrste energetskega ali okoljskega davka, enotni davek od dobička pravnih oseb, reformirani DDV ali davek na finančni sektor. Ne potrebujemo ad hoc rešitev ter samostojne akcije posameznih držav članic, temveč skupen in učinkovit nastop. Le tako smo močnejši in le tako lahko Evropska unija kot globalni igralec doseže največ. Ena izmed temeljnih vrednot v Evropski uniji je tudi notranji trg, ki zajema prost pretok ljudi, storitev, blaga in kapitala. Nobena država članica ne sme samovoljno spreminjati ta pravila in postavljati ovire, ki bi drugim državam članicam preprečevale dostop do njihovega trga. Poteza Avstrije, ki uvaja izredno zaostrovanje določenih pogojev dela slovenskih obrtnikov in prevoznikov v Avstriji, je skrajno škodljiva in ni v skladu z evropskimi pravnimi normami. Podobno je pred njo storila tudi Nemčija, ki je samovoljno posegla v pravila o določanju minimalne plače. Sama sem že skupaj z ostalimi evropskimi kolegi naslovila vprašanje na komisijo, v katerem smo jo vprašali, kako misli ukrepati v tem primeru, ko Avstrija evidentno krši pravne norme. Od vlade Republike Slovenije bi pričakovala, da se bo povezala še z ostalimi državami članicami, ki jih je ta ukrep prizadel, ter tako izkoristila vsa pravna sredstva, ki jih ima na voljo.
v skrajnem primeru tudi tožba proti Avstriji na sodišču Evropske unije. Zelo negativno nas je presenetila tudi poteza politike na avstrijskem Koroškem, ki je v osnutek nove koroške deželne ustave zapisala, da je edini uradni deželni jezik le nemščina. Osnutek nove koroške deželne ustave je absolutno nesprejemljiv in v izrazitem nasprotju s 7. členom avstrijske državne pogodbe, ki med drugim poudarja, da slovenska manjšina uživa iste pravice pod enakimi pogoji kot vsi drugi avstrijski državljani. Podpiram prizadevanja Narodnega sveta koroških Slovencev, ki zahteva ali umik nemščine iz formulacije ali pa dodatek slovenščine kot drugega deželnega jezika v mešanih občinah. Vlado Republike Slovenije pa pozivam, da naredi vse, kar je v njeni moči, da politika na avstrijskem Koroškem omakne ta sramotni osnutek nove deželne ustave ter tako zaščiti slovenski jezik in slovensko narodno skupnost na avstrijskem Koroškem. Spoštovani, najlepša hvala za pozornost in lep pozdrav do marčevskega plenarnega zasedanja. Lep pozdrav v Slovenijo.